Nihče se ne rodi slaven. Celo osebnosti, ki so na 1000 različnih načinov prispevale k napredku človeštva, so bile na začetku otroci. Mnoge med njimi so pretrpele hude tegobe in ravno te tegobe so jih spodbudile, da so se gnale za svojimi sanjami in uspehi, zaradi katerih se jih še danes spominjamo. Napoleon Bonaparte. Izjemen fant, ki mu je kot odraslemu uspelo združiti Evropo pod svojo oblastjo. Rodil sem se na francoskem otoku Korzika, v družini z italijanskimi koreninami. Čeprav so starši nedavno prejeli plemiški naziv, niso bili bogati. Toda oče, ki je bil izredno častihleten človek, je poskrbel, da se je šolal na kadetski šoli v Briennu v Franciji. Pri 9 letih sem moral zapustiti okolje, v katerem sem odraščal. Ni mi bilo lahko. Sošolci iz plemiških in premožnejših družin so me ves čas zbadali. Norčevali so se iz mene, ker sem imel korziški naglas, in to je zadoščalo, da sem obveljal za tujca in reveža za povrhu. Veliko sem pretrpel, zato sem se odmaknil od svojih vrstnikov. Sovražil sem jih, ker so bili nesramni in ker so se imeli za boljše, čeprav niso bili dobri za nič in so hodili v šolo samo zato, ker so bili njihovi starši na visokih položajih. Vedel sem, da sem boljši od njih, in to se je kmalu pokazalo. Nekega zimskega dopoldneva smo se na šolskem dvorišču kepali. Ker sem bil izvrsten strateg in odličen strelec, sem izračunal svoje trajektorije in skrbno opazoval gibanje nasprotnikov, dokler nisem vseh porazil. Ni bilo naključje, da so me, ko sem zapustil šolo, povišali v topniškega poročnika. Tedaj so v daljnem Parizu vladali nemiri. Ljudstvo, razvneto zaradi naprednih zamisli razsvetljenih filozofov in nesrečno zaradi bednih življenjskih pogojev, se je uprlo absolutni oblasti kralja. Sledili so hudi spopadi, na koncu pa so vzpostavili republiko in razglasili načela svobode, enakosti in bratstva med vsemi prebivalci. Že kot fant sem spoznal, kako nepošteni so privilegiji plemstva, zato sem se z vsem srcem strinjal s temi ideali. Odločil sem se, da se bom potrudil po najboljših močeh in te ideale zanesel na vse konce Evrope. Naloga ni bila lahka, kajti vse druge države so bile monarhije, kralji in kraljice pa so seveda niso hoteli odpovedati oblasti in bogastvu. Ti narodi so se takoj na začetku povezali v koalicijo proti Franciji. Jaz pa sem se znašel na fronti, ker sem branil svojo državo. Da sem nadarjen strateg, sem nadrejenim dokazal v bitki pri Tolunu. Čeprav sem bil podčastnik, so drugi upoštevali moj nasvet, kako s topovi zmesti oblegane, zato je francoski vojski uspelo ponovno zavzeti mesto, ki so ga zasedali podporniki monarhije. Tem so pomagali Britanci, naši stari, zagrizeni tekmeci. Ker sem pripomogel k zmagi, so me povišali v brigadnega generala. To je bil začetek sijajne kariere in povsod se je govorilo o meni.
Bojeval sem se z Avstrijci in jih porazil. Zavojeval sem Italijo, vendar se nisem mislil ustaviti. Sanjal sem, da bo celotna Evropa postala en velik narod, ki ga bodo vodili ideali francoske revolucije. Preostalega sveta nisem pozabil, zato sem napadel Egipt. Šlo je bolj za simbolno gesto, ki pa na žalost ni dolgo trajala. Britanci so nadme poslali svoje mogočno ladjevje, zato sem se bil prisiljen umakniti, a se nisem vdal. Po več zmagah je Francija zavladala polovici Evrope in tedaj so me izvolili za prvega konzula republike. Postal sem absolutni vladar. Toda to ni bilo dovolj. Ker sta me podpirala tako ljudstvo kot vojska, so me celo imenovali za cesarja. Takrat sem bil znan širom sveta in bil sem tudi najbolj osovražen. Narodi, ki sem jih zavojeval, so se mi upirali in po strašni vojni na ruskih stepah, kjer je umrla večina mojih vojakov, so nasprotniki združili moči in me porazili ter izgnali na Elbo, ki je še manjša od mojega rodnega otoka. A se nisem vdal. Neke noči sem pobegnil z ladjo in pristal na francoski obali. S pomočjo podpornikov francoskih državljanov sem se odpravil na pohod proti Britancem in njihovim pruskim zaveznikom, ki so bili odgovorni za moj poraz. Poslednja bitka se je odvila na belgijskem podeželju blizu vasi Waterloo. Na začetku je kazalo, da zmagujem, potem pa so prispeli Prusi in se je vse spremenilo. Na koncu sem bil poražen. Tokrat so me izgnali še dlje, na otok sredi Atlantskega oceana. S tem so se končale moje pustolovščine, ne pa tudi moje sanje. Današnja združena Evropa je zelo podobna Evropi, o kateri sem sanjal. Hočeš biti tak kot Napoleon? Uči se iz svojih uspehov in porazov.